To je dogajanje, ki je izbruhnilo po volitvah v nasprotju z običajnimi sistemi delovanja političnih sistemov. Pravna teorija namreč pravi, da ima tisti, ki je relativni zmagovalec volitev, veliko prednost. Ima namreč možnost, da prvi poskusi sestaviti vlado. In to je njegova zmagovalna in največja pridobit. Vsaka stranka ima namreč, spet teorija, željo, da čim prej stopi v vlado in na ta način zadovolji želje svojih volilcev in to, kar so bile njene predvolilne obljube. V vladi poskuša izpolniti svoj volilni program. V Sloveniji se je zgodilo leta nekaj povsem drugega. Že takoj po razglasitvi rezultatov so stranke pravzaprav ena za drugo zagotavljale, da v koalicijo z relativnim zmagovalcem ne želijo vstopiti. To je sila neobičajno. Tudi pogajanja so potekala podobno. Težko se je pogajati z nekom, ki ima figo v žepu. Učitali so nam številne napake. Morda so gotovo in gotovo so bile nekatere storjene. Saj smo res vendar začetniki v političnem življenju. A po drugi strani se je situacija druga za drugo kazala kot lakmus v papir to, kar se pravzaprav dogaja v ozadju. Naš relativni zmagovalec, naš predsednik stranke, prave možnosti za sestavo koalicije pravzaprav niti ni imel. Tudi on je na začetku predlagal široko koalicijo, tako za 60 in več glasovi, a prave podpore ni bilo, pa čeprav so jo na začetku nekateri prikazovali. V pozitivni Sloveniji seveda nismo najbolj veseli nad dejstvom, da se koalicija, ki se nakazuje, tako drastično razlikuje od izražene volje naših volilcev. Če pogledamo, kaj se dogaja, opažamo, da novo pričakovano koalicijo sestavljajo štirje ministri bivše Janševe vlade. Štirje predstavniki strank, ki bojo sestavili koalicijo, so bili ministri v vladi, ki jo je vodil Janez Janša pred leti. Nove politike ali novih načinov vodenja, torej žal, ni za pričakovati. To pa nas ne sme zmotiti na naši poti, ki se je tako lepo in zmagovalno začela. Dejstva, da smo zmagali na volitvah, nam ne more nihče vzeti. Kot sem rekla v parlamentu, volitve pač niso taborniško tekmovanje in najbolj važno je, kdo zmaga. Tisti je zmagovalec in tega mu ne more nihče vzeti. Zato zmagovalno mislijo moramo ostati na naši poti še naprej, dobro opravljati svoje delo, kakršnokoli že bo, in se zavedati, da naš čas šele prihaja. Nekaj prsničnik. Nekaj resničnih in simpatičnih izrekov imamo v Sloveniji. Eden od teh je, da je vsaka stvar za nekaj dobra, gotovo tudi ta, drugi pa, da vsaka rit svojo palca najde. Največje razočaranje teh volitev so zame in verjetno še za marsikoga tisti ljudje oziroma tista opcija, ki je predstavljala noviteto, ki je tako kot pozitivna Slovenija želela in ponujala novo politiko, pa je potem našel večkrat ponujeno roko in možnost, da bi z nami takšno politiko tudi predstavljala, drugačno, bolj sredinsko zavrnila. Številni volilci, tudi moji znanci, ki so to opcijo volili, so jo volili prav z namenom, da ne bi podprli neke znane, že videne desne opcije. Kakorkoli, mi ostajamo na svoji zmagovalni poti, delali bomo dobro, delali bomo skladno z vsemi pravili, ki jih je povedal naš predsednik, in prepričana sem, da naš trenutek še ne prihaja.